Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji domačega prvenstva Lige Telemach iz domžalskega športnega parka, kot vidite, nekoliko vetrovnega domžalskega športnega parka. Zdaj se je veter sicer malce umiril, ampak še pred kakšno uro je res močno pihalo. V začetku decembra, torej v lanskem koledarskem letu, Cerar zdaj poizkuša Princ z ostrim predložkom, to je nevarno, Brkolič strelja mimo vrat. Kramarič, Kramarič proti oddaljenejši vratnici, Memić poizkuša, prekrat je sprožil Amar Memić. Na zadnje v slovenskem državnem prvenstvu pred današnjo tekmo sodil v Murski Soboti, tekmo med Buro in Celjem. Tole pa je zdaj priložnost in vratnica, pa še nevarno in žoga je v mreži. Žoga je v mreži, če sem videl prav, je Brkonjić strelec. V 40. minuti je izkoristil eno od svojih številnih priložnosti na današnji tekmi. No, tu pa tudi Orbanič ni mogel več pomagati. Veselje seveda na klopi Radomljanov, Nerminu Pašiču se je verjetno odvalil kamen od srca, kajti njegovi varovanci so po več kot 7 urah dosegli gol. Tule vidite četrti zadetek na 8. tekmi v prvi slovenski nogometni ligi za Tomislava Mrkonjića. Odlična strelska forma v tem pogledu. Da, videli bomo, ali je bilo vse čisto. Še mladinec Domžal. Zdaj Marušin poizkuša. Sana z robokanskega prostora, izenačenje! Izenačenje! Sana, Simon, 52. minuta, veselje na klopi, prava. No in takoj, ko so gosti zaigrali napadalne, so tudi prišli do zadetka. Sana pa sploh do svojega prvega v dresu Brava, do prvega premiernega v prvi slovenski nogometni ligi. Tule vidite, na 24 tekmah je imel predtem eno asistenco, zdaj pa je dosegel tudi prvi gol, Velić je klonil in Bravo je prišel do izenačenja. Tule ta akcija. Tule je morda nova priložnost, Čalošić je prišel do žoge, Čalošić je padel v kadrovskem prostoru in to je 11-metrovka. 11-metrovka za Radomljane v 11. minuti drugega polčasa. Padec Čalošića v kadrovskem prostoru, brava. Trontelj je bil ob njem, ni se zdelo, da bi bilo karkoli. Še eno priložnost, da Unović premaga Orbaniča. Orbanič je nedavno snel proti Olimpiji kazenski strel, no tokrat pa brez možnosti, kajti hladnokrven in natančen je bil ponovno Tomislav Mrkonjić. Še njegov 5. gol na 8. tekmi v prvi slovenski nogometni ligi in samo 8 tekem je potreboval, da se je na čelu klubske lestvice strelcev že izenačil Šarićem in Kuzino. Celjani gostoval v Ljudskem vrtu. To je zdaj priložnost za Čalošića, ki strelja. Toda ostaja 2-1. Nermin Bašić, čestitke, bom rekel, ne samo za to, da ste prekinili serijo brez doseženega gola, ampak da ste prišli tudi do zmage. To je bila nekako matematično gledano šele druga doma. Verjetno ste zdaj presrečni. Ma jako sem sretan, jako sem sretan sa prvim poluvremenom. Mislim da smo jako dobro ušli u utakmicu, stvorili nekoliko prilika i vidjeli se danas da smo spremni za velike stvari. Drugo poluvrijeme, Bravo jako dobro ušao sa dugim loptama, sa tranzicijama, sa drugim loptama gdje su oni izuzetno jaki i nismo baš 10 minuta dobro odgovorili na to. Međutim, dali smo taj go i na kraju 20 minuta sam zatvorio utakmicu onako kako sam morao zatvoriti sa liberom i tri vezna igrača, tako da im tu nekako uzmemo dubinu, uzmemo im te druge lopte i jako sam sretan. Rekao sam prije ove utakmice da je ovo za nas jako, jako bitna utakmica, neću reći ključna, ali zaslužena pobjeda mojih momaka, odlična predstava i ovako se bori, ovako se fajta za opstanak.
A so vas Ljubljančani morda na začetku drugega polčasa malce presenetili s to bistveno bolj agresivno igro, kajti videli smo potem, ko ste zabili drugi gol, ste vendarle znova nekako nadzorovali potek srečanja? Jeste, bili su stvarno agresivni, 1-1 markaciju, stvarno su puno su rizikovali, gubili su 1-0, u tom riziku su nekako išli bez oglavo, a jako dobro je to izgledalo. Nikako nismo uspjeli nekako spustiti loptu mirno, ko što smo se dogovorili da nadaljujemo ono što smo radili. Međutim, nakon toga to može trajati 10-15 minuta, moraš jednostavno, ja kažem, ući u fajt s takim ekipama. Uđeš 10-15 minuta i onda spustiš igru. Na svu sreću smo zabili taj gol iz penala i nekako smo uspjeli sačuvati svoju mrežu, ja bih rekao sasvim zasluženo i velika tri boda za nas. Se zdaj kljub tej zmagi veselite tega krajšega premora in predvsem, bom rekel, prijateljske tekme z vašim bratom Hajdukom? Ma jeste, to će za nas biti fenomenalna jedna utakmica. Idemo malo u Split i odigramo protiv kluba s kojim smo napravili dogovor i zaista je jako lijepo otići sa pobjedom, jako lijepo mogu reći, neću sad samo fokusirati ovu utakmicu. Čitav drugi dio prvenstva mislim da dobro igramo, da se vidi nešto na terenu, da smo ozbiljno postali ekipa i evo idemo prvi put onako srećno i zadovoljno na reprezentativnu pauzu. Dejan Grabić, u Domžalah 2-1 za Kalcer, nekaj besed z vaše strani. Videti je bilo začetek drugega polčasa, ste začeli zelo odločno, tudi prišli do izenačenja in v času, ko ste celo pretili za morebiten preobrat, prejeli drugi gol, potem pa se nekako ni več zdelo, da bi se lahko prebudili. Kako ste vi videli tole srečanje? Jaz se bi vrnil na prvi polčas, ker to je bila zdaj demonstracija tega, ko se ne držiš osnov svojega načina igre ali pa reda v igri. Prije do tega, da smo zelo v bistvu srečno imeli samo 0-1, oziroma vodstvo Radomelj. Tako energetsko prazno, tako nedisciplinirano nismo še nikoli odigrali in to je razlog za današnji poraz. V drugi polčas pa veliko, veliko boljši. In spet, ko smo se vrnili k temu, kar mi igramo, spremenili postavitev, nam je to začelo dajati situacije, pritisk oziroma Radom nam skoraj da nič. In 1-1, smo bili v naletu, smo bili potentni, smo bili čvrsti, smo bili dobri v osnovah zopet in potem pa naredili neverjetno neumnost. Kombinirali v 16-meterskem prostoru pod pritiskom, mislim, nedopustno. To je bilo pionirsko, no? In normalno kazen pride. Zopet smo probali dvigniti energijo, se sestaviti, ampak nažalost nismo zabili. Ključ je prvi polčas. Kaj se je zgodilo po tisti zmagi v Ljudskem vrtu, ki je nekako niste uspeli nadgraditi rezultatsko gledano, potem samo ena točka v treh krogih, so fantje morda nehote v glavah malce poleteli ali kaj drugega? Ne bi rekel, da je to razlog. Razlog je, da je vsaka tekma res, res drugačna in izkušene ekipe se hitreje prilagajajo situaciji na igrišču. Mi imamo najmlajšo ekipo v ligi in je treba hitro prepoznati, kdaj in se pravilno odločati, kdaj se da razviti tisto igro, ki se je imel na črtu in kdaj se treba odločati za ne vem, neke aktivne žoge, ki so nenevarne za nasprotnikov pressing. In to se je danes pokazalo kristalno jasno v prvem polčasu in potem v drugem. Ko smo to dobro prepoznavali, je bilo ok, ko nismo, smo imeli težave. Kako boste zdaj izkoristili ta reprezentančni premor? Dober počitek na to vračanje k osnovam. Poskušali bomo dvigniti ritem treningov. Imeli bomo eno prijateljsko tekmo. Naslednji teden igralci, ki niso toliko v ritmu, bodo dobili priložnost, da se malo vrnejo in da zopet zaostrijo konkurenco v ekipi. Ostaja vsem, po tej tekmi sem še vrnil grenak priokus, ker smo si v prvem polčasu premalo želeli Evrope. In to je bila verjetno ena od ključnih tekem v našem boju za Evropo. Tudi v prvenstvu ni še nič izgubljeno, ampak škoda za te točke. Žan Trontelj, vi ste vstopili v drugem polčasu, takoj unesli nekaj živahnosti, izenačili ste, celo pretili za preobrat, potem pa tisti vaš nesrečen prekršek, kaj se je dogajalo torej na začetku drugega polčasa in predvsem tisti dvoboj s Čalušićem? Se pravi, prvi
ene 10 minut drugega polčasa je smo štartali fenomenalno. Prišli spet nazaj v naš ritem, potem pa totalna moja nezrelost in prevzemam odgovornost za ta poraz, ker je to, če se to ne bi zgodil, mi smo bili v takem naletu, da to tekmo bi, jaz sem 200% dobrnil. Tako da je poraz moj na mojih ramenih. To. Ja, bom rekel kar pogumne besede mladega reprezentanta, se bom zdaj osredotočil na mlado reprezentanco, tako kot Marka bom tudi vas vprašal, kakšen je načrt na dveh tekmah, ki vas čakajo zdaj z reprezentanco Kosova. Ja, s fanti se v nedeljo zberemo, probamo odigrati čim boljše tekme in vzeleč vse točke. Mark Zabukovnik, tudi vam seveda čestitke za zmago, kaj je po vaše danes odločilo tole srečanje? Ja, bila je zelo težka tekma, Bravo je bil zelo agresiven nasprotnik, igrišče ni bil glih idealen, tako da ni bilo glih veliko od nogometa in predvsem je odločil tukaj fajt, druge žoge in mislim, da smo bili danes kar uspešni, zabili dva, lahko rečem, srečna gola in na koncu nam je pač poklopali, tako da super. Koliko vam bo ta zmaga pomagala zdaj v boju za obstanek, ali so morda cilji celo še nekoliko višji? Ne, cilj je najprej obstanek. Nekako zdaj smo se spet malo delili, tako od Aluminija kot od Sežane. Predvsem pa važno zdaj, da pred reprezentančno pauzo, da smo zaključili zmago in da bo vzdušje lepo sproščeno in gremo lahko mirni v nadaljevanje prvenstva. Mark, večina vaših soigralcev se veseli obračuna s Hajdukom. Vi proti splitskemu ponosu ne boste igrali, kajti čakata vas dve tekmi z reprezentanco, mlado reprezentanco, dvakrat Kosovo, najprej Priština, potem Celje v boju za drugo mesto, ki je verjetno končni cilj, nujno potrebujete v bistvu dve zmagi. Ja, res je, fantje bo šli lepo na oddih v Split. Mi pa imamo dve zelo pomembne tekme in drugega, ki dve zmage nam preostane, če želimo upati na končno drugo mesto.